Beneški vrtci imajo več kot 90-letno tradicijo. Namen vrtca je bil in še vedno je, da nudimo pomoč staršem in skupaj z njimi skrbimo za celovit razvoj do vstopa otrok v šolo. Na eni strani ohranjamo tradicijo, ki je dobra iz preteklosti, in na drugi strani vpeljujemo nove pedagoške prijeme in nove metode učenja. Vrtec 5&5 Novo mesto je dobil ime pred 20 leti, ki označuje pogumnega, srečnega in vedoželjnega fantiča. Ravno tako, to smo mi, vpeljujemo veliko novih programov, novih metod in novih obogatitvenih aktivnosti. Skrbimo za mini živalski vrt, skrbimo za kokošnjak na vrtu enote Metka, zgradili smo eko-bio oddelka, uvajamo novince malčke z glasbo in se vozimo po ziplajnu na igrišču enote Ostržek. Na koncu šolskega leta pa prav vsi taborimo. Tako plemenitimo svoj in otrokov svet.